Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, prepoznate tole? Znate brati to pisavo? Dobro, dobro, poglejte. Še bliže. No, tole pisavo se spomnite, vsi tisti, ki ste kdaj v roke prijeli, ki ste v rokah držali tako imenovano živo knjigo. Težko ljudje govorijo o izkustvu z živo knjigo, ker se dogajajo nenavadne stvari. Pri meditaciji učitelja pa je zgodba zelo, zelo podobna oziroma pri meni še močnejša. Gre za navodila, ki jih najdete tukaj v 6 korakih in tale kartonček sem kakšno leto ali pa 2 nazaj prejela strani Marije Ane Kolman in dolgo časa je minilo, dokler se niso zgodili vsi tisti razlogi, ki jih dobro poznajo tudi v Sibiriji, pravi čas, pa namen, pa prava mera in dragi gledalci in gledalke oddaje Klepet ob kavi, ta čas je zdaj. Dozorelo je, da v Sloveniji predstavimo meditacijo učitelja in da zveste, zakaj, kako in na kakšen način deluje, kdo so torej tisti učitelji, kaj nas učijo in kaj se lahko naučimo o sebe, kakšne so poti. Marija Ana Kolman je v naši družbi, lepo pozdravljena, dobrodošla. Pozdravljena, Jasmina. Ta kartonček sem jaz prejela s tvoje strani brez kakršnih koli navodil. To je bila preizkušnja. Ja. Ali je čas. Namreč 10 let nazaj mi je Valio Ramira, avtorica žive knjige, rekla, ko sem gledala to, to je njen pripomoček, ki ga uporablja pri svojih terapijah v svoji ordinaciji, tisto je pa dodatek živi knjigi, ampak mi je rekla, šele čez 10 let. Prej ne bo čas. In ti si bila prva, ki sem ji dala meditacijo učitelja in potem sem čakala, kaj se bo zgodilo. In ko je bil čas, sva se dogovorile, da je čas, da dave to ven. Namreč, sej veš, pismenke, ki so zadaj, so nečitljive. Človek pristopi, podobno kot v živi knjigi, do čitanja knjige, zgodi se pa ravno nasprotno, knjiga čita tebe, tako tudi te pismenke. Tole meditacijo učitelja Valentina Ramiro uporablja pri svojih tretmajih, pri svojih tehnikah zdravljenja telesa in duha na začetku. In jaz, ko sem se prvič 10 let nazaj soočila s tem, ko sem opazovala Valjo pri njenem delu, sem tako, kot sem ti razlagala, analizirala prvič pismenke, drugič tehnike učitelja z umom, tako kot sem bila naučena in nisem nič razumela in tudi nič mi ni bilo jasno. Začutila sem sicer neko pikanje v dlaneh, ščemenje, nek nenavadno občutek, ki ga seveda nisem znala razložiti, ampak šele kasneje, tudi potem, ko sem že začela delati živo knjigo, sem razumela, da ko je čas, pridejo učitelji. Lahko so to virtualni, fiktivni učitelji, lahko so pa čisto zemeljski, taki v fizičnem telesu, ki pa vedno vstopijo v človekovo življenje, takrat, ko je čas. Ko je učenec pripravljen, pride učitelj. Pride učitelj. Edini komentar, ki ga je pa Valentina Valjo Ramira dala pri uporabi te meditacije, je pa bil ta, da je včasih pri ljudeh zelo težko, predvsem pa zelo hitro, težko te blokade, ki so se nabirale v življenju, torej razno razne travmatične izkušnje, mogoče tudi stvari v podzavesti, prekint, zato da lahko gradiš in delaš naprej. In takrat je uporabljala meditacijo učitelja. Namen te meditacije je namreč, tako kot piše v navodilih, preseči blokade in vzpostaviti spremenjeno stanje zavesti,
s katerim omogočiš učitelju, da deluje. Zanimivo je to, ko slediš tem navodilom in ko prebereš tisto točko, zdaj pač prepustiš učitelju, da deluje, nesmiselno je pričakovati, da bo učitelj stopil pred tebe, da se ti bo tudi, ne vem, vizualno pojavil v mislih. Učitelj deluje na ravni zavesti, ki nam je z zavestnim umom neprepoznavna, ampak zagotovo pa deluje. Tisti, ki ne verjamejo, lahko opazujejo izraz v očeh, na sliki, ki ni živa. Pa vendar se, ko delaš, ko greš skozi to tehniko, zdi, da so te oči žive, da te gledajo, podpirajo in spremljajo. Ampak kdo je ta učitelj? Ker nekateri bi mogoče na prvi žogo rekli, jaz sem tudi pomislila, sem rekla, a je to Jezus? Ja, tudi moj tiskar je rekel, ko je tole delal in ko sva iskala ustrezen papir, da bo prijazen vsebini in okolju, pa me je potem poklical, pa mi ni rekel, meditacija učitelja je gotova, lahko prideš iskat, ampak mi je rekel, tvoji Kristusi so natiskani. Res je, videti je Kristus kot Kristus. Ampak nekateri razlagavci življenja Almorije ali Mahatme Almorije, kot se imenuje, ga pozicionirajo v 17. stoletje, področje Indije kot resnično zgodovinsko osebnost, drugi pa govorijo o tem, da je pravzaprav učitelj, ki se v različnih zgodovinskih obdobjah pojavlja kot inkarnacija Kristusa, Abrahama pravzaprav, Kristusa, Melchiorja, Tomasa Becketa, Tomasa Mana, Akbara, Tabrica in tako dalje. Zanimivo je, da zapise o Mahatmi, Mahatma pomeni izraz, ki je sicer, ki ga lahko prevedemo kot velika duša, ali pa nekateri v prevodu navajajo nosilec svetlobe. Mahatma je bil Gandhi. Mahatma Almorija je poznan tudi iz zapisov ustanoviteljice teozofskega gibanja Helene Blavatske in tudi iz dnevnika in iz cikla del z naslovom Živa etika avtorice Elene Ivanovne Rerih, žene znamenitega ruskega slikarja Nikolaja Konstantinoviča Reriha. Seveda nekateri razlagavci teozofije postavljajo kot sporno resničen obstoj Almorije, ali so bile pa to vizije, ki sta jih Blavatska in Ivana Rerihova, Elena Rerihova doživljali kot vizije ali pa kot videnje v spremenjenem stanju zavesti. Kakorkoli že, Almorija je eden tistih učiteljev, ki prihajajo v trenutku, ko človek potrebuje vzpodbudo, vodstvo, znanje, informacijo in ko dozori čas, se nabere toliko ljudi oziroma ta kritična masa ljudi, ki tavajo v temi, doseže tisto stopnjo, ko je čas za prihod učitelja. Ta čas napovedujejo pravzaprav povsod po svetu in ta čas je v napovedih, preroških napovedih, velikih vizionarjev, prerokov in tudi različnih religij. Recimo hinduisti pričakujejo prihod Maitreje, ki ga imenujejo Kalki Avatar. Mongoli pričakujejo prihod Rigden Džapoja. Muslimani Mundazarja na Altaju pričakujejo kot prihod Maitreje oziroma človeka, učitelja ali Mahatme, ki bo nosilec svetlobe in nove zlate dobe, preroka, učitelja, ki ga imenujejo Veliki Burhan. In če se spomniš v muzeju Reriha, ene čudovite slike, ki ima naslov Oirod,
glasilec Belega Burhana, na kateri pravzaprav Rerih kot filozof in vizionar in tudi učitelj napoveduje prihod Ojrota kot nosilca novega časa oziroma prinašalca svetlobe. In učitelji, skrajšano ime za modrece, filozofe, znanstvenike, umetnike, ki so v zgodovini človeštva pustili svoj čas, svoj pečat, dali ljudem znanje, modrost in lepoto, je pravzaprav nekaj, kar se dogaja v vseh zgodovinskih obdobjih. In ta čas, ki prihaja in ki ga preroki pravzaprav napovedujejo kot prihod nekega svetlega obdobja, je zagotovo povezan ne z nekimi čudeži, da bo prišel, da se bo Kristus vrnil na zemljo in tako naprej, ampak da bo človeštvo zrelo, da sprejme znanje in informacije, prinašalcev svetlobe in da bo to svetlobo, torej vse pozitivno, delilo in živelo v svojem življenju. Ampak zmeraj je najtemnejše pred svitom. Tako je. Kar pomeni, da je zdaj dejansko stanje na svetu vse bolj temno, bi lahko rekli. In verjetno se to pogojuje tudi z naravnimi katastrofami, ki se dogajajo po vsem svetu, ki je pravzaprav samo oblika čiščenja za to novo svetlo energijo, ki prihaja. Ja, se stvari so zelo preproste. Ne? Le, človek je mikrokozmos, torej delček makrokozmosa. In človek je tudi del narave. To, kar delamo naravi, delamo sebi. In jaz mislim, da je nesmiselno iskati razlage za vedno več bolezenskih stanj, vedno več novih bolezni v nekih od človeka neodvisnih okoliščinah. Dobiš, kar daješ in vedno se katastrofe v naravi odražajo kot katastrofe in bolezni v ljudeh. Vse je eno in vsi smo povezani. In ta, to je tist pravzaprav temeljni univerzalni zakon ali kozmični zakon, ki pravzaprav pove, da tisto, kar delaš, dobivaš nazaj. To niso stvari, ki bi bile neodvisne od nas. In ko v vseh civilizacijah je bilo tako, na vsem vesolju, ne le na zemlji. Ko človeštvo doseže neko kritično maso teme, zla, vsega slabega, pride do tako imenovane katarze. Poznamo jo iz grških dram in po katarzi pride svetloba. Da se pripravimo, je torej krasna, živa knjiga, ki mene še vedno spremlja zmeraj in povsod. Pravzaprav, ker spim z njo, jo imam pri vzglavniku. Ti imaš tole v svoji torbici, a ne? Ja, ampak, povsod gre z mano, se vidiš. Vidim, ja. Ta je tista prva, ki mi jo je Valentina dala v ampak, ruščini. Ampak jaz imam pa že ene četrto, peto, zaradi tega, ker se tukaj znajdem v situaciji, ki moram nekomu podariti, sploh po svetu. Ampak tole gre pa tudi zdaj notri, a ne? Kot dodatek živi knjigi, se pravi cilj te meditacije, ki traja torej zgolj nekaj minut, a ne? Zgolj nekaj minut. Ampak, veš, to je tudi eden izmed urodij, da človeka prisiliš v navednicah v to, da izstopi iz dogajanja, zunanjega dogajanja, da gre vase, da si vzame čas zase, in da naredi tisti korak, ki ga enostavno imenujemo dvig zavesti. Na 3 dni, se pravi, 6. korak pravi meditacijo, ponavljajte enkrat na 3 dni v času po vaši lastni izbiri. Med tem časom pa jaz sem imela na jedilni mizi kar nekje tako pereni rožci gor postavljenega, da me je gledal. Je to primerno? V redu, v redu. Njegova prisotnost te pravzaprav opominja na to, da si na poti evolucije, in opominja tudi na to, da namen tvojih delovanj, tvojih oddaj je spremljati in pomagati ljudem hoditi varno po poti evolucije, duhovne evolucije.
Veliko krat se zgodi, da res hočeš nekoga, ne, pa mu hočeš pomagati, pa mu hočeš da tak na svet, pa tak na svet, ampak res ni pripravljen. In če bi, ni še časa, ne, kaj je učenec pripravljen, pride učitelj. Kakšna resnica je to? Ne? Dejansko tudi tisti gledalci, gledalke, ki zdaj gledajo to, spremljajo tale trenutek, tudi to ni na ključje, ampak je ključ. Je ključ. In resnično, na tej poti evolucije človeka kot duhovnega bitja ne moreš nič prehiteti. Ker poglej, če ti to meditacijo učitelja pokažeš nekomu, ki je včeraj šel v gost in tam stresu goro smeti, veš kaj, rekel ti bo, da si mal, da se ti je mal odpelal. Kuku! To je človek, ki je še daleč nazaj na tej evolucijski poti. Ko boš pa to meditacijo pokazala ljudem, ki živijo po univerzalnih zakonih in ki so prinašalci luči, pa rabijo mogoče še prečistiti kakšne travme, kakšne negativne izkušnje, ki jih ovirajo pri hitrejšem napredku, bodo pa prepoznali učitelja v tej sliki, ki je pravzaprav brezosebna. To je lahko nekdo, ki je hkrati Kristus, Abraham, Thomas Becket, za te zgodovinske osebnosti, ki veljajo kot inkarnacije El Morije, vsi vemo, kakšno vlogo v zgodovini človeštva so igrali. In ko narediš nek skupek njihovih resničnih življenjskih zgodb, ugotoviš kaj? Da so si nabrali dovolj obsežen izbor znanja, modrosti, trpljenja, ne nazadnje. In Thomas Mann, in Thomas Becket, vsak je živel za časa en Henrika II. In Henrika VIII. Je v svojem boju za resnico bil ob glavo. To so težke izkušnje, ampak nosilci neke informacije, nekega znanja, modrosti prihajajo v času, ko mi to potrebujemo. Tukaj in zdaj. Tukaj in zdaj. Najlepša hvala. Marijana Kolman je bila v naši družbi. Vi pa preverite za tole meditacijo učitelja tudi na www.klepetobkavi.si. Pa dejte povprašati tudi za tole sibirska fitomedicina, krasna knaračna knjižica, priročnik vseh zapisov Marijane v slovenščini, ne v cirilici. Ne? In tole se podeljuje oziroma se predaja povsem brezplačno. Dejte preveriti tudi, kako pride do tega, da boste tole imeli doma, kajti veliko zanimivega branja je tukaj notri, posebej za ženske. Prav tako pa lahko poprašate tudi, kar se tiče te meditacije. Učitelje, torej v šestih korakih, nekaj minut na vsake tri dni. To je pa res minimalno časa, ki ga potrebujete za res, boste sami ugotovili, kakšen učinek. Namenjena je predvsem vam, ki bi radi pomagali sebi zaradi takšnih ali drugačnih vzrokov, ampak z enim ciljem – biti dobro, živeti polno življenje, zdravo, če se da.